Kron, hitro v mesto zabave. Za vse ljubitelje prijaznih kosmatincev, ki se jih nikakor ne moremo naveličati. Za vas ekskluzivno v Lidlu. Tačke na patrulji. Za vsakih 15 evrov nakupa prejmeš zavitek z magnetkom, tatujem in Lidl točko. Zberi 6 Lidl točk in blazina za 4,99 € je lahko tvoja. Ne pozabi tudi na magnetno tablo in zbirateljsko vrečko. Lidl, preprosto več za vas.